To je učno gradivo za odrasle. To je izobraževalni film. Temeljna zmožnost, sporazumevanje v tujih jezikih in jezikovne zmožnosti. Živjo, jaz sem Irma. Povedala vam bom mojo zgodbo o učenju angleškega jezika. Za mene je tuji jezik boljše sporazumevanje in komunikacija z ljudmi. Od nekdaj sem si želela naučiti tujega jezika. To je za mene bil izziv in v bistvu sanje, da mi je vse omogočeno, da lahko grem vse posod, potujem. Jaz imam zelo rada ljudi, tako da se mi zdi fajn, če lahko komuniciram tudi v njihovem jeziku. Ne pričakujem, da bo vsak samo mojega razumel. Temeljna zmožnost sporazumevanja v tujih jezikih in jezikovne zmožnosti je povezana z izrazom tuji jezik. Tuji jeziki so tisti, ki se jih posamezniki posebej učijo in niso materni jezik. V bistvu znanje tujega jezika je tako kot ena dodana vrednost, se mi zdi. Potreba po mobilnosti in neodvisnosti narekuje izboljšanje jezikovnih zmožnosti tudi pri odraslih. Se mi zdi, da če znaš angleški jezik, ti je življenje dosti bolj enostavno pri učenju, pri službi, pri potovanjih. V bistvu nekako cel svet funkcionira bolj v angleškem jeziku. Lažje sporazumevanje. Danes izraz tuji jezik opuščamo. Raje govorimo o jezikovnih zmožnostih, ki so orodje za komunikacijo v večjezičnih skupnostih in večjezičnih delovnih okoljih. Ko moje sorodnike vodim turistično po Sloveniji, ko obiskujemo naše lepe kraje, potem govorimo v angleščini. In tudi jim znam povedati v angleškem jeziku, samo mi pa manjka teh povezav. Kar je pa tudi ni tako slabo, spodbuda za učenje, ker tudi oni ne obvladajo dobro. Pri Francozih tako jeziki padajo dol. To sem lani ugotovila, ko sem bila na obisku. Dobro raven pismenosti naj bi dosegli vsaj pri enem od teh jezikov. Materni jezik, jezik šolanja, uradni jezik. Za številne evropske otroke jezik šolanja in materni jezik nista enaka. Veliko Evropejcev živi v dvojezičnih družinah ali večjezičnih skupnostih. Zanje uradni jezik države, v kateri živijo, ni nujno tudi njihov materni jezik. Da se znam predstaviti v angleškem jeziku, sem potrebovala kar mogoče nekaj let učenja. V bistvu so bile moje sanje, ker mi angleščina ni preveč šla v osnovni šoli. In vola in trma, da jaz to se bom naučila, ker se lahko naučim. In v bistvu so tako ene sanje, to pa bom. In potem iščeš možnosti, kje do tega prideti. Neki si plačaš, časti kakšne v službi omogočijo, kakšen tečaj.
Ricu sem se vključila v različna izobraževanja in ena od teh je bilo tudi učenje tujega jezika. Tako, fajn učitelji, to skupina dobra. Od vseh učiteljev na Ricu mi je bila najbolj všeč Belinda. Rečem, excuse me, could you tell me how do I get to Trebnje? Sem pri njej videla največ napredka ravno na področju izražanja in videla sem, da veliko sama dela. In to je verjetno najnujnejše, kar mora odrasli učenec narediti. Delati veliko sam. Ogromno nas je učila, ker nam je tudi pokazala, kako se naj sami učimo. Kje si naj najdemo gradiva na računalniku, ogromno naslovov nam je dala. Tako da, ja, vsekakor zagovarja to, da si naj poiščemo nekoga v tujini in se potem z njim pogovarjamo preko Skypa. Učenje tujega jezika ni samo učenje na pamet. Ti, ki smo hodili tečajniki, ki smo se potem tudi malo družili, smo se seveda tudi majčkeno poskušali pogovarjati v angleščini. Z gospo Irmo sva se prvič videli na delavnici v knjižnici Mirana Jarca, ko smo imeli pogovorni večer, kaj v bistvu narediti, ko ostaneš brez službe. Po delavnici je Irma pristopila do mene in me povprašala, kaj vse lahko nudimo tukaj na Ricu pri nas. No in potem je prišla k meni v pisarno, potrkala na vrata, nasmejana kot vedno, željna novih stvari. Jaz kot učitelj moram ugotoviti nivo udeleženca, se mu prilagoditi in potem nadgrajevati to njegovo že pridobljeno znanje. V mojih letih se učiti tujega jezika je izziv, pa večja možnost zaposlitve. Po svoje je dokaj težko, ampak je zanimivo. Ja, mene je tudi napeljalo pač to izobraževanje po 50. Trenutno sem brez zaposlitve in učenje jezika mi je bilo že dalj časa tudi izziv in mislim, da bom tudi nadaljevala. Ko ljudje pridejo k meni, pridejo z neznansko tremo in strahom, da ne znajo govoriti in da se ne znajo pogovarjati. Moja angleščina, pri meni se učimo situacijske angleščine. Jaz sem se sicer učila že v osnovni in srednji šoli jezik, ampak zdaj na delovnem mestu ga nisem uporabljala in ni več besed, ne? Torej, odrasli niso nepopisan list, so popisan list, prihajajo z izkušnjami, iz konkretne situacije, imajo nekateri jasno postavljene cilje, kaj si želijo in kje bodo te sposobnosti, to znanje tudi koristili. Ja, moj cilj pri učenju je predvsem pridobiti to uporabno angleščino, s katero lahko tudi posluješ v poslovnem svetu. Podrobneje si oglejmo, kdaj lahko govorimo o zmožnostih sporazumevanja v tujih jezikih in jezikovnih zmožnostih. Ključna področja so branje, pisno izražanje, govorno razumevanje in izražanje v jeziku, ki ni materni jezik, pa tudi učenja tujega jezika. Angleškega jezika razumem dovolj, ko berem. My name's Mandy Taylor. I'm 12 years old. And I'm from London. Mislim, da tudi malo bolj zahtevne stvari bi lahko nekomu tujcu recimo povedala, drugače pa, razumem angleški jezik. I've got a cat. Kaj je cat? Mačka. Excellent. Her name is Fluffy. Fluffy. Pisanje angleškega jezika, naročila recimo v službi bi znala napisati, ker običajno imaš to že kar nekaj obrazce, v katere pač opisuješ materijale ali karkoli. Daljše stavke, kakšno elektronsko pošto ali nekaj takšnega, si pa pomagam z Google prevajalnikom. Si moram pogledati kakšne besede. Tudi mi izpuhtijo, Ben has got a pet too. Excellent. Yes? I. I vedno, Če bi pa morala zapisati v angleščini, barve obvladam,
Mogoče bi mi kakšna črka zmanjkala, pa bi mogla potem si doma popraviti. Malo si pa še v slovenščini opišem zraven. Največ pišem v angleščini, ko komuniciram z mojimi sorodniki v Franciji. In ti mlajši znajo angleško, starejši niti ne. In takrat si pa pišemo v angleščini. Ne? Novice, pozdrave, ko pridejo na obisk, ko se jaz k njim odpravljam na obisk. V bistvu to me tudi spodbudilo, da malo več angleščino se spet učim. Zdaj, kar so pa računalniki, pa to veliko boljše. Ne? Se pa lahko si daš ali kakšen tečaj izobraževalni, ali si daš kakšen filmček, ne? Na YouTubu, tako poslušaš, recimo jaz, ko pospravljam, ko kuham, si vedno dam, če imam voljo za učenje. Ne. Učenje ne pomeni, da se zdaj učimo tako kot v šoli, ampak dejansko osvajamo besede, besedišča, izrazi, ki nam v vsakdanjem življenju koristijo. Naučila sem se, kako se sama učim, kako poiščem gradivo na računalniku, katere slovarje uporabljam. Minimalna raven te zmožnosti pomeni, da v določenem jeziku, ki ni naš materni jezik, preprosta besedila lahko beremo in razumemo. Pomeni, da si besedila lahko prevedemo tako, da jih razumemo, čeprav morda ne poznamo vseh besed ali fraz. Pomeni tudi, da v tem jeziku znamo napisati kratka sporočila ali določena vprašanja. Pomeni, da se v tem jeziku lahko pogovarjamo o vsakdanjih temah, da znamo izraziti svoje potrebe in želje. Poznamo osnovne vljudnostne fraze, lahko sebe ustrezno predstavimo, znamo samostojno jezik obnavljati in pridobivati. Hi, Belinda. Hi, so good to see you. How are you? V osnovni šoli je bil poudarek predvsem na branju, pisanju, ne? In seveda razumevanju, nismo imeli pa pogovornega jezika. Ljudje, ki pridejo na naše tečaje jezikovne, so vedno prestrašeni, ker jezika niso uporabljali v situacijah, ki se jim dogajajo v vsakdanjem življenju in pridejo z nekakšno privzgojeno tremo. Ja, v tujem jeziku je vsekakor je teže govoriti kot poslušati. Ne? Tam v glavnem beremo in prevajamo, tudi govorimo, ne, nas učitelj popravlja pri izgovorjavi. Je pa poudarek v glavnem na razumevanju in branju. Ko poslušaš, sej poznam besedo, ne sem, ko bi pa rad kaj povedal, je pa težko najti pravo besedo, ne. Ker pač premalo uporabljamo. Jaz sem tudi na takem delovnem mestu delala, ker nismo angleščine nič uporabljali, ne. Najtežje zame pri učenju angleškega jezika je predvsem to, ker se ne morem sama s sabo pogovarjati. Pogovorni jezik, na glas, ne. Sem se naučila tudi, kako se sama učim. They're great. We've got all their CDs, yes. And Jane has got a poster of them in her bedroom too. Bedroom. Mene mogoče malo muči izgovorjava. No? Nikoli nisem tega imela toliko. No? Tako da, če bi nekje bila, ne, preskočiš ti strah. Ne? Strah. V bistvu strah je tisto, da ne začneš govoriti. Sama hočem sodelovati in če ne znam jezika, potem ne morem tako sodelovati. Ne? Si pač samo poslušalec in opazovalec. Kako si, mačko, dobro? Dobro. Smo se že dolgo videli. Sem vesela, Sporazumevanje v tujih jezikih in jezikovne zmožnosti so sposobnost podajanja in sprejemanja informacij v različnih jezikih, sposobnost medkulturnega razumevanja in uporaba tujega jezika v ustreznih okoliščinah. Ja, oziroma imamo take zanimive skupne točke, sploh kar se tiče tujega jezika, angleščina, francoščina. V začetku
vedno, kadar nekaj ni vedela, mi je poslala recimo en primer besedilo. Prosim, če mi to prevedeš. Google prevajalnik ne prevaja dobro. Sicer tako, najbolj prevaja v angleščini. No? Najbolj. Tako da moraš več kot stavek oblikovati, mogoče drugače, ali pa dam z angleščino v slovenščino, da ga obračam, tako da dobim nekako prav. Ne? Ob marsikakšnem prevodu sem se sicer nasmejala, ker to je bilo včasih kakšen smešen prevod, ne? Premalo angleško še znam, da bi kar sama čist za poslovne potrebe lahko kar oblikovala en dopis ali nekaj. To pa premalo. Pokazala je, da je nekaj zna, da se trudi, in res sem bila presenečena nad temi njenimi prevodi. Niso še tisto, kar bi moglo biti, ampak napredek napram tistem, kar je znala pred leti, enormen, res enormen. In tudi, ko sem delala kot prostovoljka, sem učila eno gospo računalništva, ki je imela doma svojega zeta, ki je znal samo angleško in nista mogla komunicirati. Tako da takrat sva veliko usvojile skupaj. Jaz šlo vesela in rekla, evo, zdaj se pa lahko s svojim zetom pogovarjam. No. Tako. Znam že dovolj angleško, da potem, ko prevajam, če mi napačno prevede, ne, potem poskušam stavek drugače oblikovati. Se pa moram malo kontrolirati. Angleščino je bilo v osnovni šoli. Naša generacija takrat, če ni to krabila, ne? Nismo tukaj po svet hodili, ko zdaj otroci hodijo. Ne? Poudarek predvsem na branju, pisanju, nikakor pa ne na izgovorjavi. To mi manjka skozi celo nit mojo življenjsko učenje angleščine. Potem v srednjo šolo sem prišla mogoče slabo pripravljena. So bile tako malo negativne zadeve, tudi za strani učiteljice. Me je pa to spodbudilo, ker sem ugotovila, da se lahko naučim tudi sama veliko. S tem jezikom sem si nekako sebe obogatila, tisto vsakdanjost, takrat, ko mi je mož umrl. No. Ker nekako moraš bolečino srca in dušo napovedati, da tu nekako, da greš naprej, ne, v življenju. Ja, jaz sam ne govorim recimo nobenega tega jezika. Ne. Po eni strani je to, bom rekel, slabost. Ne. Ker razumeš nekaj, ne, gledaš televizijo, gledaš ono tretjo, razumeš, ampak da bi pa recimo tako, da bi pa nekam šel, da bi nekaj govoril, to bi bilo pa že malo težji problem. Ne. Po 35 letih zaposlitve ali pa kariere moje v trgovskem poklicu, ne, sem tudi napredovala, sem imela dobre službe, jaz sem bila zadovoljna. Potem pa kar naenkrat v sistemu je padlo. Ne. V tem času se je že zahtevalo znanje enega ali dveh jezikov. Zelo sem si želela, da bi se zaposlila v trgovini L'Occitane, vendar je bil pogoj znanje angleškega jezika zaradi izobraževanja v tujini. Ker nisem obvladala dovolj dobro angleškega jezika, smo se tudi pogovarjali v angleškem jeziku na razgovoru. Te zaposlitve nisem dobila. Me je pa spodbudilo k učenju, ker sem videla, da pravzaprav samo pogovorni jezik ni dovolj, da je potrebno tudi bolj strokovno se učiti učenja zaradi zaposlitve, napredovanja. Tudi v proizvodnji sem delala 4 leta pa pol. V bistvu zadnjih 10-80 let sem skozi iskala nove službe. Saj sem dobila, no, ampak z premorom enega meseca,
Včasih je bilo tudi celo 1 leto, da nimaš toliko financ, da bi recimo se pa kar zdaj odločil, pa si neko šolo plačal, da bi pač nadaljeval v neko smer zaradi boljše zaposlitve. Ne? Tudi neka starost je bila. Jaz sem 1 leto na osnovni šoli Šmihev delala kot romska pomočnica. Prej sem jo že videla kot trgovko, poslovodkinjo, ko je delala v trgovini, ampak se nisva tako dobro spoznali. Ampak ona je bila pripravljena prevzeti vsako delo. Moja najboljša služba, najboljša, res. To je za mene bil svet popolnoma drugačen. Ti otroci, ki jih prej ne poznaš, imaš predsodke, neke stereotipe, ki jih okoli sebe poslušaš, ampak ko jih spoznaš, ko so to prisrčni, vedoželjni, veseli, odkriti, da sem lažje vzpostavila kontakt z otroci, da so me tudi bolj sprejeli, sem se začela učiti tudi romskega jezika. Učenci so se na njo tako navezali, ne samo učenci Romi, tudi ostali učenci, ker so opazili, da se je z njimi zelo veliko ukvarjala. Pri učenju romskega jezika sem si pa pomagala na internetu, preko računalnika sem poiskala vse, kar je bilo o Romih. Ko sem se samostojno učila v kabinetu z mojimi učenci, sem si že prej pripravila neke stvari slikovno, napisala v slovenščini in sem jih prosila, da mi pomagajo in smo skupaj napisali v romščini. Tako, in potem so oni meni povedali, kako v njihovem jeziku, ne, da sem slišala, kako to izzveni. Ker ko sem jaz nekaj prebrala, so se mi malo smejali, ker nisem prav poudarila. Ne. Tako da so mi tudi oni malo pomagali skupaj. In ja, mi je bilo všeč, jih je to pritegnilo, ker sem tudi njihov jezik uporabljala. Ne. Tako da so mi včasih rekli, ona razume, se uči romščino. Naučiš še enega tujega jezika, se je lažje učiti tudi ostalih? Moje sodelavke izhajajo iz Bosne, zato se pogostokrat pogovarjamo tudi v srbohrvaščini. Ja, midva z Irmo sta se učila srbohrvaščino, tako kot večina nas v tistem času. Ti si rabo srbohrvaščino, tukaj, da si rabo tle po Jugoslaviji hodil, da si se znajdel, da se niso prodali, ne? Drugam pa v bistvu nisi tukaj hodil, ne? Začetki učenja srbohrvaškega jezika so bili, ko so z mojim bratrancem Cvetom skupaj preživljala počitnice in kadarkoli je bil on pri nas, sva potem zvečer, ko sva odšla spat, so nam starši ugasnili luči, midva sva pa potem pod odejo brala stripe z baterijo, v bistvu z žepno svetilko. Ona je bila zmeraj zložena s stripi pod kovtrom z baterijo, tako da je bilo najbolj zanimivo, ja, da mama pač ni smela videti njena. Ne? Pravzaprav meni jezik nikoli srbohrvaški ni bil problem, tako sem se ga kar nekako mimogrede naučila. To pravzaprav nimam občutka, da se učim, ker je to kar nekje samo od sebe prišlo skozi življenje. No. V stripih in romanih sem vedno brala, pa si neke stvari nisem znala prevajati, ker takrat, ne vem, nisem imela slovarja verjetno. In so bile neke viršle, vedno omenjene, tako kot danes, ko hodijo v McDonald's, takrat so šli pa na viršle. In jaz sem vedno nekako mislila, da je to pa višnjev štrudel. In čez leta sem potem nekoga vprašala, ne, to so pa hrenovke.
Sploh, če se sam začneš učiti jezik, zato ker te zanima, se potlej veliko lažje učiš, kot je bilo recimo v osnovni šoli, ker smo bili po eni strani prisiljeni. Stripi so tudi slikovni, tako da sem kar razumela, ja. Ker so tudi slikce svoje povedale. Ne. Tako, za učenje je mogoče stripa dober, čeprav slovar mora biti, ne. Zaradi viršlov, da ni potem višnjev štrudel. V bistvu moja nekako poslovna kariera se zaključuje, me pričakuje, upam, vesela upokojitev. Eno od mojih želja je mogoče tudi en kratek čas ali tudi daljši živeti v tujini. To, da bi lahko potovala po svetu. Ne. To vedno sem si želela in se mi je zdelo, če znam jezik, so mi stvari veliko lažje. Tako je lepo, jaz imam rada ljudi. Pa mi je fajn, če komuniciraš pa tudi lahko v njihovem jeziku. Tako se mi zdi, svet je bolj odprt. Eden od načrtov je pa tudi, da bi doma recimo mogoče se ukvarjala z nekim načinom turizma. Tudi moja soseda se zdaj ukvarja s turizmom, mogoče da bi se malo povezali, ne. S svojimi idejami, ona je zelo kreativna, se lahko že tukaj okrog nekaj doma vidite, da vedno ustvarja nekaj za otročke, nekaj tako z dušo. Tako, ne dolgotrajno oddajanje, mogoče tako za eno noč, dve ali pa par dni, mogoče tudi potegneš, če bi jim bilo všečno. To je ena od možnosti in potem seveda potrebuješ za komunikacijo. In tukaj bi bilo treba pa tudi kaj napisati. Tako da nas še čaka malo učenja, no. Je pa zelo pridna, no, in tudi se tujih jezikov pospešeno uči, sploh angleščine, ker se zaveda, da je to pomembno za samo komunikacijo. Glej, sled nastane težava, ko ne znaš tujega jezika, pač se moramo pogovarjati z rokami, zmahamo skeptuk, da pač ga postavimo na pravo pot, no. Je pa šel en gospod, ki je bil Nemec, ne, sva si pomagala z telefonom, ne, s prevajalnikom, ker jaz nemško ne znam, razen guten tak, pa še kakšno besedo, danke. So všeč angleške vrtnice, to je angleška vrtnica. Oni jih imajo tudi največ. Tale je William Shakespeare. Njej nikoli ni bil problem vprašati točno za tisto vrtnico, ki oni želi v tujem jeziku. Vrtnice so tudi povezane z učenjem tujega jezika, mojega, ker so moje sanje, da bi prepotovala malo Anglijo, ker njihovi angleški vrtovi so zakon. Je pa fajn, ne, če znaš kaj vprašati, kaj povedati in tudi razumeti, ker veliko voden je recimo v angleščini. Ne. In jaz sem lansko leto za en krog mojih prijateljev uvedla dan vrtnic pri meni in to bo zdaj tradicionalno. Seveda mora biti posebej na vrtnicah. Tako smo se bolj zaradi druženja, no, ampak tako. Knjigica, ki mi jo Irma prinesla za moj 50. rojstni dan. Knjigica z vrtnica. Gre se za slike, ki predstavljajo v bistvu moje vrtnice. Rastline, ki jih gledam vsak dan, ko pridem domov. Tole pa režem stare cvetove, ker izčrpujejo rastlino in potem drugačne lepo ne cvetijo. Anglijo si želim, nekaj početi tam. Ali delati, pa se učiti angleško, ali si omogočiti nek tečaj, ali neko šolanje, ali je to počitniško, kratko, ali dlje, tem še iščem in razmišljam.
zmožnosti. Za slehernega posameznika je zelo pomembno, da se lahko polno vključuje v sodobno družbo. Danes to ni več mogoče brez različnih splošnih znanj in spretnosti. Najbolj ključna so strnjene v naslednjih 8 temeljnih zmožnostih, jezikovne zmožnosti so le ena izmed njih. Zelo dobro moramo obvladati svoj materni jezik, brez tega se bomo težko znašli v sodobnem svetu informacij, ki se prenašajo z besedo. Matematična kompetenca in osnovne kompetence v znanosti in tehnologiji nas opremijo z možnostjo uporabiti računske in druge matematične operacije ter se znajti v tehnološko bogatih okoljih. Samoiniciativnost in podjetnost je skupek več lastnosti, ki se pokažejo kot zmožnost, da uresničimo svoje cilje in zamisli. Podjetnost je vsakem izmed nas, samo naučiti je potrebno lastno znanje, ki je morda skrito ali samoumevno. Koristno je tudi spoznati, kako se sami najlažje in najhitreje učimo. Učenje učenja je potrebno v vseh okoliščinah, da bomo lažje dosegli svoje cilje. Povezovanje nam lahko olajša ali pa oteži življenje. Dejavno udejstvovanje v družbenem okolju nam omogočajo socialne in državljanske kompetence. Brez ustvarjalnosti, umetnosti in kulture bi bila kakovost življenja osiromašena, zato je načrtno treba skrbeti za osebno kulturno zavest in izražanje. Redko kdo lahko danes haja brez uporabe računalnika ali pametnega telefona. To znanje in veščine zaobjema digitalna pismenost. Tudi osnove tujega jezika nam rešijo marsikatero težavo v življenju, vsaj na potovanjih, če ne drugje. Vse to je povezano, tako da jaz bi jim priporočal trmoglavo se spustiti noter. Orang. Zaradi tega, ker kakor se je Krka razvijala, tako smo bili tudi zaposleni v Krki primorani, preprosto ali pa nehote, učiti se določenih zadev, ki čas potrebuje. Jaz sem si dokazala, da zmorem, da znam. Tudi sama, da se lahko naučim, seveda o pomoči tudi koga drugega, tudi računalnika. Poiskati se pomoč pa danes najbrž tudi ni tako preveč težko, ne? Turisti, vsakojaki, ki so vezani na grad Otočec, pridijo sem in se spoznavamo, tako da glih redkih besed ne ostanem. Če si vzidan, to zelo hitro steče. Je pa tako odvisno, če bi pa mogla nekje tako nastopati, pa povedati en pripravljen tekst ali mogoče nepripravljen, kar bi bilo še težje, verjetno bi pa imela tudi še vedno kakšno zavoro ali pa tremo. No. Irma nam je povedala, kje vse je našla uporabnost in koristnost svojega znanja na področju sporazumevanja v tujem jeziku in jezikovnih zmožnosti. Pogosto je poudarila, kako je v novo učenje žene raziskovanje. Ponovimo na kratko v nekaj korakih, kaj smo izvedeli o jezikovnih zmožnostih, o pomenu znanja vsaj enega tujega jezika in o veščini učenja, čeprav smo vse to razvijali izven šolskih klopi. Danes izraz tuji jezik opuščamo, raje govorimo o jezikovnih zmožnostih. Ključna področja so branje, pisno izražanje, govorno razumevanje in izražanje v jeziku, ki ni materni jezik, pa tudi učenja tujega jezika. Kdaj lahko govorimo o jezikovnih zmožnostih? Preprosta besedila lahko beremo in razumemo. Besedila lahko prevedemo, čeprav morda ne poznamo vseh besed ali fraz. Pomeni, da se v tem jeziku lahko pogovarjamo o vsakdanjih temah. Poznamo osnovne vljudnostne fraze, znamo samostojno jezik obnavljati in pridobivati. No, Irmo poznam že od svojega že pred. Od mehkega v bistvu. Irma, želim, da se še naučiš še kakšnega jezika. Zelo sem vesel, da imamo tako lušno, prijetno sosedo. Taka ostan, radi te imamo. Lešničani vsi. In
ko pridem naslednjič na kavo, je tako, kot smo dogovorjene. Se pogovarjamo samo še v angleščini, da boš pripravljena na tvoje prve turiste. Izobraževalni filmi so brezplačni.